Marijan Bezjak je direktor in lastnik zelo uspešnega logističnega podjetja, ki se v tej panogi danes uvršča med vodilna v Sloveniji. Je pozitiven in odprt človek s posluhom za bližnje, zato ima širok krog prijateljev. Nenehno poudarja pomen timskega dela, stavi na odločnost posameznikov in skupine in na strokovno znanje sodelavcev. Sedanja vlada je dokazala, da je Slovenija na pravi poti. Cilje bomo dosegli s trdim delom, prizadevnostjo in s pogumnim uresničevanjem zastavljenih načrtov. Sam se bom zavzemal za Slovenijo, kjer bomo vsi enaki pod zakonom, kjer bosta delo in znanje nagrajena, kjer bomo imeli vsi enake možnosti za razvoj, tako na podeželju kot v mestu. Prisluhniti, se pogovarjati, sodelovati in se povezovati, strmeti k dobremu za vse nas, pa je moj moto v tem mandatu. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.